Potekal je dvoboj dveh moštov, ki naj bi igrali v boju za obstanek v letošnji sezoni. Aluminij, ki je še vedno brez zmage, doma pričakal nogometaše Krškega. Prva priložnost na tekmi je pripadla domačim in to je bil že gol za nogometaše Aluminija. 1-0 Zeba. Po prekinitvi najbolj natančen je bil Zeba za prednost domačega moštva. Z glavo je premagal gostujočega vratarja Zalokarja. Izjemno nevaren strel in obramba tokrat Janžekoviča, ki je žogo odbil v kot. Ob koncu prvega polčasa pa še ena priložnost za domači Aluminij. Do žoge je prišel Bizjak, bil v izjemno dobrem položaju, lepo preigraval, na koncu pa streljal visoko čez gol. Drugi polčas je bolje pričela gostujoča ekipa, Dangubić je bil pred vrati, ampak Janžekovič se je izkazal. Še en napad Krčanov, ki so napadali za izenačenje, to je bil strel Dangubića, ki je tokrat nekoliko zgrešil domača vrata. 59. minuta in takole priložnost za Aluminij, to je bil še en prekršek Vukliševiča, ki je dobil še drugi rumeni karton in na koncu rdeči karton. Po prostem strelu pa je bil tole še zadetek za domače igralce. Krljanovič je mojstrsko izvedel prosti strel in premagal, presenetil Zalokarja za 2-0. Krško je napadalo, prišlo do še ene priložnosti z igralcem manj, Pušavar je meril visoko čez gol, potem pa še nevaren protinapad ob koncu, lepa žoga v globino in Kramer je premagal Zalokarja še tretjič, to je bila lepa zmaga, 3 goli za nogometaše Aluminija na koncu, v drugem polčasu Krčani povsem nemočni, Zeba za 1-0, potem pa še zadetek za Krljanoviča in Kramerja v drugem polčasu za prvo zmago v letošnjem prvenstvu. Končno, da smo zmagali, hvala Bogu, to je dobro za našo ekipo oziroma za fante v psihološkem smislu. Pač tisti gol smo dali prvo, potem bilo malo lažje, ampak dejansko vam moram povedati, da je bila to mogoče naša tekma. To je pač nogomet, mogoče je to naša najslabša tekma v tem prvenstvu, pa smo jo zmagali. Ne? Danes je šlo vse na robe od začetka in nismo bili na nivoju, na katerem bi si želeli. Aluminij pa je dal gole v pravem trenutku in popolnoma zasluženo zmago.